Spoštovani, prav lepo pozdravljeni na Slovenski matici, na drugi novinarski konferenci v letu 2024, na kateri pa še zmeraj pogledujemo v leto 2023 in dragoceno filozofsko bero knjig, ki smo jo v preteklem letu pripravili in izdali. Zakaj je tiskovna konferenca šele v februarju? Zato, ker smo želeli, da predstavimo vse knjige skupaj, da bi tudi na tak način poudarili, kako je filozofija ena od pomembnejših področij v izdajanju knjig Slovenske matice. Ne nazadnje je Slovenska matica tudi tista, ki premore v slovenskem založniškem prostoru najstarejšo zbirko filozofskih knjig, in sicer filozofsko knjižnico. Kot prvi zvezek je leta 1955 izšel prevod Platonovih spisov in od takrat dalje je v filozofski knjižnici izšla že serija prevodov klasičnih filozofskih del. Tudi danes bomo predstavljali eno takih, in to so latinske pridige mojstra Eckarta, obsežni prevod, ki ga je z dragoceno in prav tako obsežno spremno besedo in tudi s številnimi opombami in svojimi zapažanji pripravil Gorazd Kocijančič. Poleg filozofske knjižnice pa je veliko kasneje seveda Slovenska matica ustanovila tudi zbirko Slovenska filozofska misel, v kateri izdajamo dela slovenskih filozofov. In eno od, tako rekoč, seveda zadnje, ki je v tej zbirki šlo, je delo Andreja Oleta o naravi duha. Poleg tega bomo danes predstavljali še zbornik razprav simpozija, ki je potekal v Cankarjevem domu leta 2022, Vzdržati različnost, in sicer filozofske razprave o mnogih svetovih. In ker je pač Slovenska matica, ki že v svojem imenu seveda nosi prvenstveno naziv slovenska, bomo seveda predali besedo tistemu, ki je avtor izvirnega slovenskega dela oziroma razprav, to je profesor dr. Andrej Ule, ki je v svoji knjigi o naravi duha izjemno obsežno in zelo eruditsko se spraševal o duhu in seveda tudi o tem, zakaj se o duhu sploh spraševati. No, izvolite, profesor dr. Andrej Ule, čestitka za vašo knjigo in seveda tudi pričakujemo odgovor, zakaj se o duhu sploh spraševati. Hvala lepa. Ja, o tem spraševanju, o tem sem se tudi sam spraševal, tudi v knjigi, o tem govorim, zakaj se sploh spraševati. Namreč, problem je to, da se na prvi pogled, pa včasih celo na drugi pogled, zdi, da to ni več vprašanje. Da pač moderna kultura, znanost in tako dalje so enostavno črtali vprašanje duha tam nekje s koncem 19. stoletja, pa mogoče še malo dlje. In da danes se pogovarjamo o drugih stvarih, duh je pa samo metafora za kaj drugega. No, moram reči, da jaz vedno čutil nezadovoljstvo s takim pojmovanjem in pravzaprav že vse skozi, ko se jaz ukvarjam s filozofijo, me je to vprašanje vznemirjalo. Seveda pa tudi sam mislim bil zadovoljen s tem, kar se je v zahodni tradiciji nabralo okoli pojma duha. To je pač neverjetna množica predvsem špekulativnih tez, predvsem pa je značilen za Evropo en dualizem med duhom in karkoli drugim. Da bo to materija, svet, telo, karkoli. In to nikakor nisem to mogel pribaviti. No, potem sem pa seznanil se z nekaterimi azijskimi filozofijami, različnimi, kjer tega zanimivo ni bilo, saj ni bilo v taki meri. Bil je tudi prisoten, ampak tam je poudarjen drug, jaz bi rekel, nedualni koncept, tudi koncept duha. In
to, pravzaprav zakaj je to in kako je to mogoče me vznemirjalo, da sem se tako dolgo, da sem se sam vedno ukvarjal s temi vprašanji ne čisto direktno duha v začetku, ampak jezika, mišljenja, zavedanja, komunikacije, to sem tudi sam obravnaval, predvsem pa potem znanosti, kot vrhunskega rezultata duha, ne. S tem sem se sam ukvarjal svoje filozofski poti. No, dokler se zadeva ni tako dozorela, da sem videl, to je pa treba nekaj, iz tega tudi nekaj napisati, narediti. No, in začel sem z nekaj sestavki, ki sem jih objavil v različnih revijah na temo duha v zadnjih 5 letih. In iz teh, mislim, da so bili 3 sestavki, ali pa celo 4, ja, sem zbral osnovni material in osnovno držo svojo glede teh vprašanj. No, in to me je potem pripeljalo do te knjige o naravi duha. Skratka, osnovna naloga te knjige je podati znanstveno in filozofsko vzdržen pojem duha za sodobno, vsaj zahodno kulturo. Morda tudi vzhodno, to nisem čisto prepričan, ampak recimo. In pri tem sem se oprl na razne izvore, tako klasične kot moderne, kot znanstvene, kot filozofske. No, ampak to moje spraševanje o naravi duha, kot je naslov knjige, ni samo teoretično, ni samo pojmovno, jezikovno. Zame je tudi zelo osebnostno ali pa recimo eksistencialno zavezajoče. Kajti, kako bi rekel, vedno sem bil v nekem tihem pogovoru s tem, čemu jaz rečem duhovna realnost. In ta notranji pogovor ali dialog traja že odkar se s filozofijo ukvarjam. Tako da to je celo osnova mojega prizadevanja, ta pogovor, ne. In tako da so te zunanje teoretske variante so pravzaprav ekspresija, čeprav poskušam biti koliko strokovno utemeljena, ekspresija tega mojega notranjega dialoga z temu, čemu rečemo duhovna realnost. No, seveda, kako se to duhovno realnost lahko predstavlja? To je bil osnovni trud te knjige. Moja osnovna ideja, do katere sem prišel, pa ni samo ideja, ampak je bolj videnje, je, da duh razumem kot celoto nečesa, čemu rečem potencialnost, celota potencialnost. Ta potencialnost ima pa več momentov. Ima moment latentnosti, potence, tendence in aktualizacije. To je predvsem, to je inovacija. Za mene duh kot realnost je celota vsega tega. Nikakor ni samo aktualnost, kot je dostikrat, zlasti v evropski tradiciji, v nas aktualnost nasproti z vsem potencialnim, recimo duh, materija. Na to ne pristajam. Seveda je osnovna zadeva tukaj, za tiste, ki bolj poznate, je, da samo potencialnost razumem večplastno, se pravi, sem že rekel, latentno, potencno in tendenčno, medtem ko se dostikrat razume kot zgolj možnost, polje možnosti, kar je preenostavno. No, to več o tem boste lahko prebrali v knjigi tiste, ki se boste lotili. Pri tem se naslanjam tako na nekatere dognane kvantne fizike, v osnovi potem biologije in kulturne evolucije človeka, dognane v kulturni evoluciji človeka. Povsod se mi zdi, da se ta takva duhovna realnost kot celovita potencialnost pojavlja na različnih nivojih, na različnih oblikah, v različnih manifestacijah, nikjer ni kot taka celostna tu, ni nobenega, v tem smislu absolutnega duha, ki bi bil sam celota duha in vse drugo je zunaj njega. To domnevo ni potrebna.
Je pa res, da ima duh v sebi svojo lastno težnjo k aktualizaciji in da je v neposrednem odnosu z vsem bivajoči. Sploh vse bivajoče je pravzaprav samo moment potencialnosti, v širšem smislu. No, potem ko sem razlagal to svojo osnovno zamisel, sem jo pol poskušal prikazati, kako se kaže na različnih ravneh narave, pa žive narave, predvsem seveda zlasti človeka. Pri tem pojmovanju duha nisem sam, moram reči, da sem bil kar presenečen, ko sem videl, koliko je pravzaprav podobnih razmišljanj, ki pa noben ni povezan med sabo po svetu. Začelo se je tam že nekje z Dilthejem v poznem 19. stoletju, pa potem Nikolaju Hartmannu, ki sta oživela, pa na svoj način prevzela Hegelov pojem objektivnega duha kot po njunem mnenju, pa tudi po mojem mnenju, najbolj plodovit in inovativen Hegelov koncept, ki ga je verjetno oživeti dalje. S tem se strinjam. Tudi sam se zato svoje pojmovanje duha, predvsem zgrado kot pojma objektivnega duha, sledeč, kot sem rekel, Hartmannu, Diltheju in še nekaterim drugim, pa Peirce, ameriškemu filozofu Peirceu, pa sodobnemu filozofu Brandomu, pa Merleau-Pontyju, pa Batesonu, pa francoskemu filozofu de Combu, da sam nekatere omenim. Skratka, vsaj pri človeku se mi zdi, da gre vse skozi v njegovem življenju človeka, tako individualno kot družbeno, da se oblikujejo celoviti odnosi do samih sebe, ljudi in drugih živih biti v tem duhovnem kontekstu te žive potencialnosti. Recimo, ko se srečamo ljudje, ko se znajdemo v neki skupni situaciji, več ljudi, se oživijo nekatere tendence in možnosti in potence, ki so v nas že vse skozi prisotne, pa si jih mi seveda ne zavedamo. Ampak sedaj se oživijo in nas na nek način omogočajo skupni čut in pogovor. In že pri tako enostavnih situacijah, kot je vsakdanji pogovor, se to začne. Koliko bolj so kompleksne situacije, to bolj kompleksni so ta polja potencialnosti, s tem tudi objektivni duh teh situacij. To je nekako osnova. No, zlasti v zaključnih poglavjih knjige pa razpravljam o še temeljni človeški duhovni zmožnosti, namreč zmožnosti za najdevanje ali izgubljanje samega sebe. V vsem, s čimer je v kakšnem odnosu. No, tej človeški zmožnosti, ki je seveda generična, pravi tudi človečnost. Tako razumljena človečnost je, po mojem mnenju, izraz celovite človeške duhovne biti, kajti zmožnost za odgovorno udeležbo v kakšnem odnosu, najbolj s soljudmi, najbolj z naravo, kakorkoli že, najbolj tudi abstraktni odnos, vedno je to podlaga vsej in sleherni človeški odnosnosti. No, in človečnost je, po mojem mnenju, za človeka nekaj izvornega in dokončnega, celostnega in individualnega, daje vsemu svojo mero in je sama neizmerljiva. V tem smislu za mene človečnost predstavlja neke vrste absolutno dimenzijo človekove biti. Ampak ta absolutnost, sama sebi odnosnost, ne implicira nobene metafizične absolutizacije človeka ali česarkoli že, kar bi bilo izven odnosa. No, in ta prikaz svoje knjige zaključujem s pričakovanjem, da če uspemo poustvarjati živo človečnost v sami življenjski praksi, v enakopravnem sobivanju z drugimi ljudmi in drugimi živimi bitji, lahko morda ugotovimo, da je tudi tisto, čemu bi rekli večnost, prisotno že tu in zdaj in tudi smrt jo ne izbriše.
Ta uvid, po mojem mnenju, pokaže, kako življenje kaže smrti svoj obraz, tako da nenehno sega onkraj lastnih meja, celo onkraj smrti. A po drugi strani tudi smrt, ne smemo pozabiti, nenehno kaže življenju svoj obraz, v katerem sicer življenje pomika, vendar se obenem tudi nenehno v sebi odseva to mejo in se s tem vrača samo k sebi. No, s tem zaključujem. Hvala profesorju dr. Andreju Letu. Prvi je razmislek o večnem, presežnem, absolutnem duhu, življenju in smrti. Naj poudarim, da je knjigo, izdajo te knjige o naravi duha podprla Javna agencija za knjigo, ki se ji na tem mestu zahvaljujemo. Urednik knjige pa je bil profesor dr. Marko Uršič, ki ga tudi prav tako lepo pozdravljamo in bo v nadaljevanju potem predstavljal tudi tale zbornik. Vendar ostanimo pri temi duha, vprašanje absolutnega in večnega. Na drugačen način jih seveda zastavlja v svojih latinskih pridigah, tako imenovanih latinskih pridigah, mojster Eckhart. Delo smo na Slovenski matici načrtovali že vsaj 5 let nazaj. Takrat je bilo načrtovano, da bodo skupaj s prevodom latinskih pridig kasneje šle tudi nemške pridige mojstra Eckharta v prevodu dr. Vida Snoja. Žal se filozofski odsek za ta prevod ni odločil, zato smo toliko bolj veseli, da lahko danes z vami delimo prevod latinskih pridig mojstra Eckharta, ki ga je pripravil, tako kot zna seveda samo on, z obsežnim, izredno dragocenim kritičnim aparatom, temeljito in moram priznati tudi za urednika založbe zelo dragoceno in skrbno, tako da ob tem branju te knjige nisem imela skoraj nobenega dela, kar se mi pri tako obsežni knjigi še doslej ni zgodilo. Skratka, Gorazd Kocijančič, ki mu predajam besedo. Najlepša hvala, Ignacija. Jaz bom zelo kratek, zato ker ne vas povabim, tiste, ki vas bolj zanima Eckhart, tudi danes zvečer ob 7. bo pogovor o Eckhartu, tako da zdaj na tiskovni konferenci res samo te osnovne informacije o knjigi. Mojster Eckhart je bil dominikanski mislec, skratka pripadal dominikanskemu redu, živel od 1260 približno do 1328 in danes po splošnem, ali pa vsaj širokem soglasju velja za enega najpomembnejših zahodnih mislecev sploh. Raziskovanje njegovo je izjemno živo, v zadnjih 50 letih ga preučujejo tako germanisti, filozofi, teologi, raziskovalci teorije književnosti, zgodovine književnosti in tako naprej. Tako da publikacije, ki v njem izhajajo, so praktično nepregledne danes. No, ampak eden od temeljnih uvidov sodobnega raziskovanja, se pravi zadnjih desetletij, je ta, da je treba Eckhartovo delo, ki ima dve ključni krili, nemško delo, nemško spisje in latinsko delo, razumeti celovito. Kar v zgodovini ni bil primer, ker dejansko so njegove spise odkrili in začeli izdajati sred 19. stoletja v času nemškega idealizma, tega nemškega nacionalne prebuje in so seveda bili za tisto publiko in za te potrebe dosti bolj zanimivi nemški spisi. Se pravi, Eckhart kot nek predhodnik Lutra, kot predhodnik nemške reformacije, kot predhodnik spekulativnega idealizma in tako naprej. Latinski spisi so bili zato šele tako fragmentarno izdani, dosti pozno v 19. stoletju. Tudi nek znamenit raziskovalec srednjega veka in tudi poznavalec Lutra, Heinrich Zois Denifle je to izdal, ampak
Seveda v tistem času je bila katoliška teologija zelo ozka, zelo v bistvu pod vplivom te novotomistične teološke paradigme in preprosto za to specifičnost, drugačnost Eckartovega miselnega nastavka ni bilo nobenega posluha. Tako da za Denifle, ki ga je izdajal in ki je bil poznavalec teologije srednjeveške, je zapisal Eckartu, da je to preprosto nek totalno zmeden scholastik. No, ta soba se je pa seveda z leti močno spremenila in danes, kot rečeno, vemo, da je Eckart izoblikoval neko povsem samosvojo misel, ki je drugačna od teh velikih sistemov visoke scholastike, drugačna od Tomaža Akvinskega, drugačna od Bonaventure in je v marsičem napovedal tudi recimo novoveško filozofijo subjekta, ampak seveda to ni njegova edina zasluga in tem ni osnovna zanimivost teh pridig. Zdaj ta knjiga prinaša Eckartove latinske pridige. Te sodijo v njegovo veliko trodelno sumo opus tripartitum, trodelni opus, ki je bil razdeljen na knjigo tes, knjigo kvesti, se pravi vprašanj, in pa knjigo razlag. In sermones, pridige, so pravzaprav zadnji del tega zadnjega krila, te knjige razlag, mislim, razlaga seveda Svetega pisma. Zdaj, za razliko od nemške pridige in najpomembnejše nemške traktate že imamo v slovenskem prevodu, sam sem kot urednik vodil ta projekt v leta 96 prejšnjega stoletja in to je šlo. In medtem, ko to prvo latinsko delo, poleg nekaterih latinskih kvesti, pariških kvesti, ki sem jih prevedel kot dodatek nemškega prevoda. No, zdaj, ta pridiga latinska je pravzaprav po svoji strukturi malce drugačna od nemške. Za tiste to govorim, ker ste brali morda te nemške pridige in traktate. Namreč žanrsko, se pravi zvrstno, književno zvrstno, so te pridige sermones tako imenovane univerzitetne pridige. Eckart je bil dvakrat profesor na Pariški univerzi, magister actu regens, kar je čast, ki jo je pred njim dosegel samo Tomaž Akvinski. In med obveznosti profesora na Pariški univerzi spadajo tri zadeve. Prva je bila lekcija, se pravi predavanja, druga je bila disputacija, se pravi razprava, pro et contra o temeljnih problemih, in tretja je bila predikacija, pridiganje. In ta sermo academicus, sermo universitarius je pravzaprav bila ta akademska pridiga izrečena pred brati, recimo zjutraj ali zvečer v kolaciji, ampak ravno zato, ker predpostavlja to akademsko okolje, ima drugačen značaj. Recimo, preprosto rečeno, bolj je učena, več je referenc na klasične avtorje antike, tudi na teologe, na cerkvene očete in tle res v teh pridigah najdemo celo paleto teh navedkov, referenc, v bistvu neka demonstracija te avtorjeve pridige erudicije, ki pa seveda nikoli nima samo ta namen, da bi kazala, koliko stvari je prebral in poznal. Zdaj, vsebinsko, da ne bom predolg, bi rekel samo, da Eckart se v teh latinskih pridigah, podobno kot v nemških, drži tega svojega osnovnega programa pridigerskega, ki ga je zelo lapidarno v besedu v znameniti pridigi 53 v besedah misit manum suam. In v bistvu tam prav tako, po spominu ampak mislim, da bom kar natančno rekel. Ko pridem, govorim predvsem o 4 zadevah. Prva stvar je odmaknenost. Se pravi, da mora biti človek odmaknen od vseh stvari, da mora biti prost. Ta odmaknenost je Abgescheidenheit, Abgeschied v starosrednji nemščini, srednje visoko nemščini, Abgeschiedenheit v sodobni.
Prav človek mora biti prost, ledik vseh stvari in samega sebe. To je prva stvar. To je te skozi govorim. Odmaknjenost, prostost od vseh stvari in od sebe. Druga stvar. Prav, človek se mora spet znova vrniti v prvotno dobro. Gut. To prvotno dobro je Bog. Ampak ta povratek nazaj v to čisto dobroto. To je druga stvar. Tem skozi govorim. Tretja stvar. Prav, Bog je v človeka položil neverjetno plemenitost v njegovo dušo. In človek se mora v bistvu na podlagi te plemenitosti položil je pezat zato, da bi se človek v čudenju nad njo, da bi se vrnil k njemu. Ta strašna plemenitost, ki je položena v dušo vsakega človeka. To je tretja stvar. In četrta stvar, paradoksno, prav govorimo o čistosti Božje narave. Kaj to pomeni? Prav, to pomeni, da je Bog po eni strani neizrekljiv, po drugi strani je pa logos, je beseda, ampak neizrečena beseda. In v tem imamo zdaj vse te paradokse Eckartove teologije, ki oscilira z velikim mojstrstvom med različnimi teološkimi paradigmami, registri, vse z namenom neke mistologije, se pravi vodenja v skrivnost, z namenom, da bi poslušalce in bralce, nas navsezadnje, zdaj, da bi nas vodil v to skrivnost, ki jo njegove pridige, okrog katere njegove pridige krožijo. Ker tudi, kot je zapisal Erik Monžan, francoski prevajalec teh latinskih pridig opus sermonum, v bistvu, to citiram, so Eckartove latinske pridige samo neskončne variacije na temo nečesa, kar je neizrekljivo. In s tem bi zaključil. Hvala lepa. Hvala lepa, Gorazd Kocijančič, in seveda toplo vabljeni, kot je poudaril tudi že prevajalec, na današnji večer, posvečen mojstru Eckartu in slovenskemu prevodu latinskih pridig, danes tukaj v dvorani ob 19. uri. Govoril pa je seveda Gorazd Kocijančič tudi o različnih duhovnih registrih in to različnost prevprašuje tudi zbornik. Vzdržati različnost, ki je izšel kot zbornik ali zbirka razprav udeležencev na dvodnevnem simpoziju v Cankarjevem domu, v naši zbirki posvetov oziroma simpozijev, v kateri izdajamo tovrstne razprave in se imenuje Odstiranja. To je že 10. zvezek v naši zbirki Odstiranj, tokrat posvečen filozofskim temam, torej različnost tematizirana skozi vprašanje mnogosvetja. Zbornik sta uredila dr. Maja Malec in profesor dr. Marko Uršič. Profesorica Malec se opravičuje, se danes ni mogla udeležiti tega dogodka, zato seveda predajem besedo uredniku profesorju dr. Marku Uršiču, ki je tudi vodja filozofskega odseka Slovenske matice. Izvolite. Hvala lepa. No, jaz se bom tudi skušal res omejiti na tiste glavne bistvene značilnosti tega zbornika. Me veseli, da je od teh 14 avtoric zbornika Vzdržati različnost, da je prisotnih tukaj zdaj okrog polovica, če se ne motim, in potem prosil tudi koga od vas, da še kaj doda. Torej, kot je bilo rečeno, gradivo za ta zbornik je simpozij, ki smo ga imeli v organizaciji Slovenske matice v Cankarjevem domu pred dvema letoma. Torej vabljeni na ta simpozij so bili člani in članice matice. To rečem in poudarjam zato, ker seveda bi marsikateri od drugih tukaj nenavzočih v tem zborniku slovenskih filozofov in filozofinj lahko marsikaj zanimivega
povedal o tej temi, tako o mnogih svetovih, ki je nekako srednja tema, ne, in o različnosti, oziroma o tem, kar je ta naslov neke vrste maksima, mogoče, vsaj jaz jo tako vidim, vzdržati različnost. Torej, člani in članice so bili povabljeni k sodelovanju na tem simpoziju, tako da je tudi sam zbornik pač obsega 14 razprav članov in članic filozofskega odseka Slovenske matice. No, pozneje, v teh 2 letih je prišlo do precejšnjih sprememb, ne nazadnje pri nekaterih tekstih, ne pri vseh, ne nazadnje tudi zaradi želje sofinancerja, namreč ta zbornik je sofinancirala Agencija za raziskovalno dejavnost, ki želi, oziroma celo njenih pač pravilnikov je to, da pač oni objavljajo zbornike oziroma monografije, kakorkoli to imenujemo, ne povsem nekaj samo gradiva iz nekih simpozijev, ampak da so to neke samostojne nove publikacije. Torej, tle smo nekje vmes, ne. Po eni strani seveda je to gradivo tega simpozija, ki je po mojem mnenju zelo lepo tudi uspel takrat, in po drugi strani pa dodatkov, ki so jih avtorji in avtorice dodali v ta zbornik. No, tukaj se tudi jaz zahvaljujem odsotni sourednici, kolegici dr. Maji Malec, ki je trenutno na Dunaju, na študijskem sodelovanju. Maja je predvsem prevzela potem v tej pripravljalni fazi tega zbornika odločilno vlogo in ima velike zasluge za to, da je to pač v tej obliki šlo, kot imamo zdaj pred seboj. No, mogoče par besed o mnogih svetovih, mnogosvetju, ker prvotno neka osnovna zamisel tega zbornika pač z različnih zornih kotov osvetliti problem mnogih svetov, oziroma kot se to reče v našem času, multiverzuma oziroma več svetja, več solja, ali kakorkoli to imenujemo. Samo pojmovanje mnogih svetov sega daleč nazaj, že v antiko, v antiki predvsem najdemo v teh bolj atomističnih, materialističnih smereh, recimo zelo izrazito pri Lukreciju, to misel, da poleg našega sveta obstajajo tudi drugi svetovi. Sledilo je neko dolgo obdobje, ki je tudi že trajalo seveda iz antike same naprej, ko je svet, enoten svet, bil, lahko rečem, neko ne samo fizično, ampak tudi metafizično domovanje človeka skozi celoten srednji vek, do renesanse, ko so se zadeve zelo spremenile, kot vsi vemo, s Kopernikom. Pri Koperniku je svet, vesolje še zmeraj eden, ampak seveda se zelo, zelo poveča. Ker če govorimo o mnogih svetovih, je tudi važno nekako opredeliti, kaj pravzaprav pomeni svet in kaj je pomeni v zgodovini, kaj nam pomeni danes. To pojmovanje sveta je zelo raznoliko, in to skuša tudi ta zbornik nekako osvetliti. No, s Kopernikom se je svet zelo povečal zaradi znanstvenih opazovalnih razlogov, zaradi neopažene paralakse zvezd, recimo tako imenovanih zvezd stalnic. Sonce je postalo središče seveda, predvsem pa se ta trend potem nadaljeval z Giordanom Brunom, ki je pravzaprav prvi v zgodovini postavil neko izrazito tezo, da obstajajo mnogi svetovi. Seveda on govori o oblah svetovih kot nekih oblah, kot nekih druge zvezde, drugi planeti. Čeprav pri Giordanu Brunu še zmeraj obstaja univerzum kot tisti najvišji pojem celotnega sveta, znotraj katerega so mnogi svetovi. No, svet se je potem v naslednjih stoletjih z znanostjo, pa ne samo znanostjo, zelo povečeval, širil, in prišli smo tako rekoč do praga neskončnosti v 20. stoletju, ko je nek razvoj, najprej Zemlja ni bila središče vesolja s Kopernikom, potem Sonce ni bilo več središče vesolja z Brunom, predvsem pa v fiziki z Newtonom, recimo potem
Potem galaksija ni bila več edina v začetku 20. stoletja, ko so ugotovili, da so tudi druge galaksije. No in nekako per analogija je v 20. stoletju vzniknila in se razvila misel, da naš univerzum, naše vesolje ni edino, ampak da je en člen v tako imenovanem multiverzumu. In tukaj so seveda različne teorije o tem, na kakšen način bi lahko porajal se ali nastal, na kakšen način lahko nastajajo in mnogi svetovi v tem kozmološkem pomenu. No, po drugi strani je ideja mnogih svetov multiverzuma prisotna v interpretacijah kvantne fizike v 20. stoletju. Ne prevladuje, bi lahko rekli, ampak je zelo močna ideja, da te tako imenovane kvantne superpozicije, da so v bistvu predstavljajo različne razvoje različnih svetov, ki med seboj nimajo neke skupne točke, recimo zlasti ne v prihodnosti, medtem ko v preteklosti naj bi izvirali iz, ali pa tudi ne iz enega samega. Po tretji strani v filozofiji 20. stoletja, predvsem druge polovice 20. stoletja, zelo prisotna ideja mnogih svetov v logiki, ki postane z logiki, kot so Kripke, kot so David Lewis in drugi, ki postane nekako zelo močen interpretacijski okvir za različne probleme, za reševanje različnih, po analitični poti, predvsem različnih problemov tudi v fiziki, ne samo v fiziki, ampak tudi, bi lahko rekli, v metafiziki. Poraja se neka nova metafizika. Tukaj je zelo pomembna referenca Leibniz. Leibniz, na katerega se marsikdo v 20. stoletju pri razmisleku o mnogih svetovih navezuje. No, v našem zborniku imamo tudi Leibniza, v več teh prispevkih je prisoten, zlasti pa v prispevku že omenjene sourednice Maje Malec. No, zdaj, jaz sem si kot pobudnik in tega simpozija in tudi kot sourednik tega zbornika zamislil to naše srečanje ne samo kot srečanje, kot razmislek, ampak kot razpravo o mnogih svetovih v fiziki, kozmologiji, ampak tudi per analogijam kot prenos nekak te zamisli mnogih svetov na razna druga področja, tako na recimo umetnost, kot na našo vsakdanjo dejanskost, če tako lahko rečemo, in ne nazadnje tudi na družbeno-politično recimo aspekt tega problema, tudi na področju politike kot neko konsekvenco tega, da ker mnogi svetovi niso samo mnogi numerično, niso enaki tudi v teh teorijah, recimo v klasičnih teorijah. To ne pomeni to, da so mnogi svetovi enaki kot jajce jajcev, kot rečemo, ampak so tudi različni med seboj. Ta različnost, ki potegne za seboj tudi vprašanje v filozofiji osebne identitete, dvojnikov, svobode, marsikaj potegne za seboj. No in to se v precejšnji meri tudi odraža v teh bolj, recimo, antropološko usmerjenih ali pa hermeneutično usmerjenih prispevkih v tem zborniku, ki je urejen nekako tematsko v 3 sklope. Prvi sklop je bolj, recimo, metafizično-epistemološki, deloma tudi antropološki, drugi sklop je izrazito ta analitični pristop, ki je znanost, pa ne samo to, lahko rečemo. Tretji je pa ta, se pravi, neka širša hermeneutika teh mnogih svetov, kaj pravzaprav to pomeni. In tle smo pri temu, kot sem prej glede omenil, zdržati različnost. To se mi zdi ključno za ta trenutek v zgodovini človeštva, v marsičem se mi zdi to ključno. In to je bil eden od motivov, zakaj smo se sploh lotili tega projekta takrat. No, prosil bi druge potem udeležence, da še kaj dodajo v tem zborniku, nekaj vas je tukaj prisotnih. Mogoče še kratka replika samo na tisto, zakaj filozofski odsek, ki ga vodim, ni
nekako sprejel, bilo je omenjeno, da se nismo odločili za nemške pridige majstra Eckarta. Razlog je zelo preprost, ne zato, ker ne bi želeli, da bi te nemške pridige tudi bile pač v naši filozofski zbirki, ampak zato, ker smo zelo omejeni glede na možnosti, glede na sofinanciranje in tako naprej v tej zbirki. Vsako leto izideta zadnje leta po 2 knjigi in precej klasičnih prevodov že tudi čaka. Tako da tudi v pogovoru z Gorazdom sem takrat se ne vem, pač, koliko je bilo to sprejeto, ta argument, da nemške pridige so bile že, te glavnina je pa že objavljena in da bi bilo mogoče dobro, če bi ta drugi del nemških pridig v prevodu profesorja Snoja, da bi to mogoče v kakšni drugi založbi išlo glede na možnosti, ki jih imamo pri Matici. Tako da tukaj je bil ta razlog, ne zato, ker bi kdorkoli imel karkoli proti Eckartu. Hvala lepa zdaj. Hvala lepa tudi profesorju dr. Marku Uršiču. Seveda je že sam povabil tudi k razpravi o knjigah, ki jih danes predstavljamo. Naj morda samo povem, da bomo seveda tudi izvirno filozofsko delo profesorja dr. Andreja Oleta v naravi duha predstavljali v marcu na posebnem dogodku in večeru, predvidoma 21. marca ob 6. uri, tako da tudi takrat toplo vabljeni, seveda pa boste vabila še prejeli. No, zdaj pa je dejansko razprava odprta, tako da izvolite vprašanja. Jaz bi samo mogoče opozorila, da smo pozabili, mogoče ste na začetku rekli, da je filozofska fakulteta sozaložnik tega zbornika, mogoče da je ne damo prevečen stran. Hvala lepa, hvala lepa, profesor dr. Olga Markič, drži. Seveda sozaložnica je filozofska fakulteta, za kar se tudi prav tako lepo zahvaljujemo, in enako tudi Javni agenciji za raziskovalno in inovacijsko dejavnost Republike Slovenije. Pa se ni treba pomagati. Ja, žal se snema in moramo imeti, tako da je morda celo dobro, da... Pozdravljen, Janko Lozar. Moj mini prispevek tudi v tem zborniku. Hvala Marko za organizacijo in celoto. Vprašanje bi namenil prvemu Andreju Oletu, morda kar navezano na vprašanje tega vzdržati različnice. Eno ali mnogo? A je zdaj ta duh s svojo naravo eden ali jih je izvorno mnogo? Oziroma pod vprašanje, kako stoji ta duh, o katerem danes lahko govorimo samo nekako še v negativu, ko rečemo, v tem pa ni najti nič duha, v tem človeku. Recimo, to znamo, ne? Kaj več o njem samem duhu, kaj pa da je, pa ne znamo. Pa me zanima, kako stoji ta duh v odnosu do te absolutnosti, ki je pa tudi omenjena. Je to absolutno eden in tako naprej. Ne, kot sem že omenil, pojem absolutnega duha, oziroma absolutnosti duha je tukaj treba biti zelo pazljiv. Za mene je duh, ga razumem kot celoto takovane potencialnosti, tako jaz samo pravim, in tukaj je tako aktualnost kot razne verzije takovane možnosti, ki ima več nadstropij. Malo sem to povzel tudi po kvantni fiziki, pa pri biologiji, pa še drugih. V glavu so trije nivoji, latence, potence in tendence. Latence so nekakve možnosti, ki so še vse skupaj, ki še niso razdeljene, ki še niso individualizirane, ampak vse skupaj nastopajo kot neka implicitno ozadje dogajanja. Potence so možnosti, ki so že take, da se lahko resničijo. To so že individualizirane možnosti, se pravi vsaka z neko svojo pogojno verjetnostjo v določeni situaciji, ki se lahko realizira. Tendence so že proces aktualizacije, no in nekatere od teh se aktualizirajo.
Tudi sam sem v svojem prispevku v tem zborniku, ki se v bistvu navezuje tudi na mojo knjigo, sem postavil tezo, da je možno, da obstaja več hkratnih aktualizacij potencialnosti in latenc še bolj. Skratka, tudi, če boš reči več, vzporednih svetov, to ni problem. In tudi sicer znotraj življenjskih procesov se je to neskončno krat ponovilo, da so se pojavile sporedne različice istih podobnih rešitev, ki se potem v evoluciji potem se bijejo med sabo. No, da ne govorimo o to, da je v človeški družbi to neštetokrat primer, ne? Da nikoli ni samo ena aktualnost tiste vrste, ampak jih je več. In skratka, duh sam je tisti, ki vzdržuje samo v sebi različnost. Nikoli ne favorizira samo eno in nastoji samo na eni. In to, zakaj pa lahko vzdržuje? Zato, ker je v temelju neka odnosnost. Duh ni samo realnost ali nerealnost, ni samo bit ali nič, ampak je odnos. Pričemer ta odnos v zadnji verziji je odnos brez odnošajev, brez tistih, ki so v odnosu, je samo odnos. Odnos je kvečji odnos, ki sam sebe. Pa do toga ne moramo absolutizirati, pa spremeniti v enost. Kratka, tukaj jaz seveda se pa navezujem na določene teme, ki jih odkvira recimo zlasti budistična filozofija z pojmom praznine, od Nagarjune dalje, pa še drugi, pa daoizem. To so pojmovanja, ki so se razvila v drugih kulturah, ki grejo nekako podobno smer kot od meni diši. Žal tega v Evropi je bilo bolj malo, še najbolj je to kaj podobno pri kakšnih renesančnih mislecih, od Giordana Bruna in še drugih. Takrat je to v gnostičnih spisih zelo zaživelo. Potem je prevladal kasneje pa mehanicističen pogled na svet, ki tolerira en sam svet, ki je edini in je zunaj njega ničesar ni. No, zdaj šele z pojavom kvantne fizike, predvsem pa dela tudi astronomije, astronomskih dognanj, se pa odpira prostor v zahodu, mentalni, za to vzporednost različnosti, zdržati vzporednost različnosti. Hkrati sta v odnosu z vsem tem. To se mi zdi, da zato potrebujemo ravno duha v tem mojem pomenu. Nekoga potencialnost. Še kakšno vprašanje morda? Ja, se upravičujem, ker bom naslovil to temo Dobrišek, laboratorij za strojno inteligenco. Me zanima konceptualno, profesor Urleta bi vprašal odnos med konceptom uma, duha, množičenje, sporednost in potencialnost in pa naprej, pa ne velike jezikovne modele, konceptualno, v smislu daljne prihodnosti, ne? Kakšen je odnos zdaj, ali pa tudi duh možno obravnavati v tem, torej da ne bo biološko, elektrokemijski, ampak bo tehnološko, elektrokemijski proces, ki bi lahko na ta način potencialno videli. Poglejte, saj pravzaprav je podobno bilo že z razvojem človeške inteligence. Človeška inteligenca se tudi ni se je razvila v več smerih hkrati. Ne samo to, ker je bilo več vrst tako zvanih paralogij, ampak tudi znotraj iste vrste. Nenehoma je v dogovoru med različnimi možnostmi, ki se potem med sabo srečujejo, krešejo včasih dopolnjujejo, včasih kritizirajo, kakorkoli že. To je vedno tako. Pojem inteligence ni nikoli bil uniform in tudi da ni. In tudi takovana umetna inteligenca je, da sami veste, v več smerih. In ima vedno več rešitev in to ni slučaj. Zato, ker to je duhovni pojav. Če je duhovni pojav, je ta odnos do sorazličnosti imanenten. Bolj, ko se bo to razvijalo, bolj, ko bo to omogočeno, bolj bo ta inteligenca postala res duhovna. Kdaj bo postala res duhovna, ne vemo, ampak eno od nujnih pogojev je, da stopi v odnos, kakršenkoli odnos, do česarkoli, magari do same sebe. Do zdaj, zaenkrat to se samo igra, se samo igra komunikacija.
ampak bo res v komunikaciji z nečem, z nami, z mamo, tavo, kogarkoli, kar samo sabo, s problemom, res komunikacije v odnosu. Takrat bo to dosegla duhovno stvarnost. Da bo to, predvidevam, da je to možno, da ne izključujem, mislim, da je to v naravi stvari, da se bo to zgodilo, kdaj in kako, pa ne vemo. In jaz tukaj nisem katastrofič. Ne pričakujem, da bo to konec sveta. Jaz mislim, da gre nasprotno, da bo to omogočilo razreševanje raznih stvari, ki so se nakopičile v človeški zgodovini in ki so dozdevno neresnične, nerešljive, kot je na primer odnos delo-kapital. Meni samo enega. Ja, izzivov je veliko, morda še kje kakšno vprašanje? Ja, jaz bi imel bivši knjižničar Janez Kipic, ker moram reči, da sem jaz takrat v tistih letih, ko sem bil za upisovanje na kakšno šolo višjo, imel namen študirati filozofijo, samo takrat je bila leta 72 ekipa na filozofiji, sami veste, filozofi najboljše, kakšna je bila, da bi se reči, marksistično, stalinistična. In hvala Bogu sem te priložnosti nisem izkoristil. Potem pa glede samega pojma duh. Ja, to je tudi ljudski pojem. Ljudski, tak človeški, v vsakdanji govorici, pa seveda zelo poznanje pa tudi v veri, ki tukaj zdaj ni bila nikoli niti omenjena. Imamo sveti duh, pa imamo zemlji duh, se pravi, duh ni neki, je zelo povezovalna zadeva in ima tudi razne moralne, etične in take vsebine, ne samo teh formalnih in tako. Tako da je pa tole hvaležno, pač lepo, da se ta področja odpirajo, da se išče povezavo s klasiko, da če greš na filozofsko fakulteto, da se napišeš eno marksistično, stalinistično ni oddelek, ne? Ker je od filozofije 0,0%. Hvala lepa. Janez Kipic, kar ne sem bil jaz. Hvala. V bistvu smo zdaj v praksi prakticirali različnost mnenj in stališč, tako da morda še kakšno? Samo odgovorim na tole ljudskost duha. V svoji knjigi tudi o tem pišem, o teh ljudskih pojmih. Namreč slovenščina je sploh zanimiva, ker ima celo vrsto besed, ki so podobne. Imamo duh, dih, dah, zdeh, celo doh ima svojo komponento. Duh ni prisoten v eni besedi. Zato sem nekje predlagal, da je pravzaprav pravi izraz je d, h, vmes pa neka črka, ki je kot neka vrsta obrnjena alfa, ki significira DH, tisto duhovno intenco, na temelj duhovne potencialnosti. DH. In to se mi zdi, da je pravzaprav edini ustrezen naziv za to, kar če me izgovorim. Torej tudi duh ni. Duh skupaj z vsem ostalim. Dih, vzdih, vdoh, deh, dehanje, doh, hitevanje, vse mogoče, v vseh variantah imamo, to ni slučaj, da je tako, tudi v drugih slovanskih jezikih je podobno. Mislim, da to ustreza eni globi resničnosti. Tukaj ima to ljudsko pojmovanje, kot praviš, svoj smisel, globok smisel. Profesor dr. Valentin Kalan, izvolite. Hvala za predstavitev. Kolega Vle me je tule nekoliko prebudil, da se vendar oglasim, se pravi, ti si razvijal to dimenzije duha v takih in drugih oblikah. Ko si pa zdaj nekoliko šel na področje razlage besed, bi pa rekel, da je tu zelo pomembna tudi beseda duša, ki je tako v istem kontekstu. To je zanimivo, da je latinska anima nerazložena etimologija, da ni to neka entiteta, ampak pomeni neki razcep, neka želja,
tisto, kar so včasih rekel, neko hrepenenje, o katerem je Zander govoril, se pravi, duša ne kot neka čista entiteta, kot je recimo Descartov kogito. No, to se pravi, vprašanje duha, psihologije, s tem se samo seveda stvari nekoliko razširijo, samo ta psihologija bolj izpostavi tudi pojem subjekta. No, to bi samo kot dodatek povedal. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala, vprašanje je bilo kar veliko, zdaj morda še kdorkoli. Če ni več vprašanj, potem zaključujemo današnjo novinarsko konferenco in vas toplo vabimo danes v to dvorano ob 19. uri na pogovor o latinskih pridigah, prevodu dela mojstra Ekarta. Pogovor z Gorastom Kocijančičem bo vodil profesor dr. Vicno. Hvala lepa.